izdelala samo to rekla, da je Radovoj Pahor drugi bratranc. Je pa pesnik tudi, ne? Vrni sem se diplomiral sociolog, ki je bil profesor na gimnaziji. In še malce kaj je pa tudi, nisem niti vedela, da je toliko pesniških zbirk izdal, da je novo leto na obisku, mi je podaril to novo pesniško zbirko, ki se gre za 11 na gimnaziji, sem prezbrala in je v njej napisal sonet njegovi noni, ki je bila v samostanu zaporu na Kostanjevici. Čutite, da bom videla brati. Ja, ne res čisto. Za okno svete hiše nad Gorico si komaj zmogla misliti svobodo. V zelenem jutru, ko si šla po vodo, soblažni si tvoj dom ovilil žico. O, laška mati, komu si molila? Zavpil je glas in siknil kači voben. Človeku človek ni bil več podoben. In vrč je padel. Voda se je zlila. Tedaj si mislim. V tistem prvem strahu z obronkov črnih ribov do razpela si bosa stekla v viniškem mahu. Tedaj si mislim. V temnem kotu ječe za oknom svete hiše si verjela, da čas, ki pride, bo do solze sreče. Bravo. Podaril, sem rekla Radjevoj, veš, mi imamo občni zbor Preglavci in jaz bom eno pesem prebrala. Ti si zbere sonete, je rekel. In sem, mislim, zanimivi sonete, to so tudi taki, ki se jih da razumeti, ne, ker on je drugači, kar zahtevam pesmet, ne, mislim, da so malo se poglavili za to. In sem brala to pesem, ker mislim, da si je ta Marjuta to zaslužila. Hvala, bravo, bravo.